Najprej ste bili avtor besedil za vaše pesmi, šele na to ste postali dramatik. Vito Taufer vas je veliko let nagovarjal, da bi vendarle napisali kakšno besedilo. Zakaj ste imeli pomisleke takrat? Zato ga poznam gledališče. Poznam institucionalno gledališče in sem ga imel cajt poznavati desetletja, preko sem se lotil pisati. Vito je štel, koliko časa me je prepričeval, že od momenta, ko smo se spoznali, kot pač pri delu, seveda, ki drugje, je on začel to, se ni bil edini, ampak on je bil najbolj vztrajen, pa tudi najbolj, moram reči, argumentiran v tem. Jaz pa sem imel svoj strah, zaradi tega, ker gledališče, tukaj pri nas, je seveda postavljeno, ko bi rekel, je ena struktura, ki ne mara odpiranja preveč, vsaj takrat ni imela, moram reči, da so se stvari zelo spremenile, grozno. In je pač bil nek abonmajski sistem in zdaj pri vsem tem, da bi jaz udrl s to svojo organizirano anarhijo, ne vem, ko bi temu rekel, s tem se mi je bilo malo strah, po drugi strani tudi so pravili recimo za Elan, ki je še v 80-ih letih delo smučke, ki so bile znane po celem svetu. Ma je delo tudi barke. Barke so popolnoma drug izdelek, kot smučke, čeprav jih tako se uporablja umetne snovi in tako naprej, ampak jadrnice so nekaj drugega. In bi bili tako poceni, ampak ne bi bili tako fajn kot Elan. Bi bili tako tržno zanimive, samo ne bi bili tako dobro in detaljno izdelane kot Elan smučke. Zaradi tega jim je en trgovec amerikanski rekel, ne delite, ne prodajajte to na tem trgu, ker zaradi bunega izdelka, ki je popolnoma drugačen in popoln, z nekim nedodelano rečjo ne iti v ta trg. No, jaz sem to tuhtal in sem bil prepričan, da imam prav in nisem imel prav. V bistvu gledališče je precej odprta forma in se jo da tudi sistem spreminjati. Namreč sam gledališki sistem s tem, da ponudiš eno stvar in čeprav so zadržki, čeprav so očitki, da se gre v neke komercialne stvari, ne vem, zakaj morajo menjati pri tem komercialu, da se gre preveč na široko, da je gledališče le za elito in tako naprej. Mislim, da ni res. Mislim, da ne smeš nikdar človeka podcenjevati, gledalca. In moram reči, da sem hvaležen Vitu tudi, da je vztrajal toliko časa in potem je prišlo do tistega doktorja Podmus, ki sem ga napisal v bistvu strašno hitro, ker je že desetletja se ukvarjam s to komedijo dell'arte in s tem principom tega gledališča, da mi ni bilo težko. No, seveda naslednja naloga je pa težja, treba narediti pa vse skupaj v verziji. To je pa druga zgodba. Kako pa so nastajala ta vaša 4 dramska besedila? Kje ste dobili navdih? A ste ga dobili v brezdelju, tako na kavču, kot pravi Hermann Hesse? Ja, Hermann Hesse je rekel, da moraš ležati na kavču, ja. Tako je, se to delo je grozno zanimivo v tem smislu, da sediš, gledaš v zid, to delaš kar nekaj cajta, bolj prije žena reče, da če nimaš kaj bilo pametne, ne si vse smeti ven. Ne, ni tako, se heca malo. Moja žena je zelo razumevajoča, da ne boste mislili. Se kaj pa, če vse nima druge izbire. No, če reči, gledaš v zid in tuhtaš in se matraš in pišeš in zamenjaš že tudi motive in zgodbo, ki ti ne paše in pol narediš, daš in pa reče, lahko tebi to ti z rokava stresaš. Ni, navdiha ni, ne pride nekaj z neba in veš, kaj boš naredil in je caf naredil, Bog te požehna. Ne, ni tega. Je trdo delo, zmeraj. So momenti, ko rečeš, ja, to je fajn, pridejo ideje, ki se reče, to bi pa pol nekaj časa gruntaš in ta ideja se ti čez že popoldan, ko se ti dopoldan zdela krasna, se ti zdi katastrofa. Ma pač, tak posel, vse so me rekli starši, da ne dela nekaj drugega. Kaj pa je pravzaprav najtežje? Pravijo, da je komedija najtežji gledališki žanr, da najtežje se ustvari. Kaj je pravzaprav težko, poleg recimo te ideje, navdiha?
Ne bi rekel, da je najtežje v praksi, zaradi tega, ker če nimaš odziva pri komediji, mislim, pri drami, da so ljudje tiho, tudi če slišiš, da gospe že počasi išče po torbicah svoje bombone, ki so jih pozabili leta 82, z dolgčasa je nekaj videti. Če je drama, tu še zmeraj uredi, zato nekako se tu lahko prevede v strahospoštovanje hude tematike in tragedije, ki jo predstavljate zgodba. Pri komediji, če ni smeha, če ni tega, ni. In dobro, tudi v teh komedijah so tudi komedije, ki recimo bi bo kakšen v dvorani dvignil prst in rekel, čak, da je pisalo komedija, ki je tu komedija, ki nisem moment, se nisem zabaval. Ja, komedija seveda zahteva interakcijo s publikom. Taka, ta prava komedija, tista, ki igralec reče, aha, zdaj in čaka, da bo nekaj prišlo ven iz dvorane in če ne pride, seveda je obupen občutek. To sem že doživel in pol, ko se klanjaš, tam rečeš, dragi abonenti, nisem jaz kriv za ta izbor tega teksta, so izbrali temno pravi, jaz sem oprostitev uslužbenc v javnem sektorju, je tako katastrofa občutek. Ni težji žanr, lik tako moraš igrati strašno resno, strašno boleče, tako dramo kot komedijo. Ne bi niti toliko ločeval dramo in komedijo, kot da je tle Berlinski zid. Ne, to se prepleta med sabo, če pogledamo Shakespearea, pri najbolj tragičnih situacijah, recimo, kot je smrt Ofelije, potem imaš tistega dva grobarja, ki začne sta metati kosti ven in preide čez mejo tragičnosti v grotesko, v ironijo. Vedno, kot pri dobri kuhinji, moraš mešati eno in drugo. In tudi komedija sama po sebi ni nekaj lahkotnega, samo da bo smeh, ampak je noter zmeraj skriva tragedijo. In večja, ko je, večja je komedija. Pristop je samo malo bolj kompliciran, zaradi tega, ker ti moraš pripraviti ljudi do tega, da se smejejo včasih nečemu, čemu se ne bi smeli, na nek način, ampak tako prikažeš, da se prija do te distance, ki pa rečeš, ja, se je kruto, se je to, ampak smo pa ljudje tudi res neumni, da se to naredimo. Tako je, ne bi rekel, da je težji, je drugačen, pa tudi ne bi tako ločeval žanra med sabo. Se pravi, vsi veliki dramatiki so zmeraj v največje drame od Čehova, so dajali komične elemente. Ene stvari, ki so pustile človeku dihati, pa tudi narediti korak nazaj, da potem prikazano boljš vidiš. Tako, ne vem, če sem kaj razložil, upam, da sem. Težko je in hudo je samo zaradi tega, ker če ni odziva, nisi naredil nič.